Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moje dragi, kako ka danes uživate svoje življenje na polno? Slavite to, kdo ste, slavite svoje življenje, izražate to lepoto srca tudi na zven. Danes je važno, da se še bolj poslušate, da še bolj izražate to celovitost in srčnost in izjemnost in vse darove, ki jih imate v srcu, še bolj in bolj in bolj. Zaslužite si biti srečni zdaj v tem trenutku. Danes pa ekspreso za našo dušo iz knjige Življenje kot igra od doktora Wayna Dyera. In odprlo se mi je na zelo zanimivi strani. Takoj vam povem. Torej, krivda. Potem pa se je odprlo tukaj. V bistvu, tipično vedenje in reakcije, ki povzročajo krivdo. Krivda staršev pri otrocih vseh starosti. Manipuliranje z otrokom, da opravi neko nalogo z obujanjem krivde. Mama, Deni, prinesi stole iz kleti, kmalu bomo jedli. Otrok, prav mama, čez minutko, zdaj le ravno gledam bejzbol in rad bi videl tole točko do konca. Staršev signal za krivdo, kar pusti, bom pa sama in to svojim bolečim hrbtom, ti kar sedi in uživaj. Dani si zdaj predstavlja, kako je njegova mama zgrmela po stopnicah in se vseh 6 stolov zvrnilo na njo in zato se čuti odgovornega. Miselnost, žrtvoval sem se zate, je izredno močan in učinkovit povzročitelj občutka krivde. Starši se lahko sklicujejo na vse težke čase, ko so se odrekli lastni sreči, da bi vam kaj omogočili. Kadar vas tako kdo spomni na vaše dolgove, se naravno vprašate, kako morete biti tako sebični. Eden od primerov za to vrstno krivdo, zbojajoče obnašanje, je na primer spomin na trpljenje ob porodu. Prestala sem 18 ur popadkov, samo da bi te spravila na svet. Druga učinkovita izjava je, od tvojega očeta se nisem ločila samo zaradi tebe. Katere namen je, da bi se vi počutili krive za nesrečen zakon vaše mame? Krivda je učinkovita metoda, s katero lahko starši manipulirajo z otrokovimi dejanji. Potem pa so tu še polno primerov krivde je napisano, potem pa so tukaj psihološke koristi od občutka krivde. Spodaj so navedeni najbolj temeljni razlogi za to, da ste se odločili svojo sedanjo zapravljati v občutku krivde zaradi stvari, ki ste jih storili ali vam niso uspele v preteklosti. S tem, ko trošite sedanji trenutek za krivdo zaradi nečesa, kar se je že zgodilo, vam ga ni treba izkoristiti za karkoli učinkovitega ali samospodbojujočega. S tem, da preložite odgovornost preteklost, se ne samo izognete težkim naporom pri spreminjanju sebe v sedanjosti, ampak tudi vsem tveganjem, ki spremembo spremljajo. Lažje je, če se odklonite s krivdo zaradi preteklosti, kot če bi morali iti po tvegani poti rasti v sedanjosti. Naslednjo. Nagnjeni ste k prepričanju, da če se boste dovolj počutili krivde, vam bo sčasoma oproščeno, da ste se v preteklosti grdo obnašali. Ta ideja o oprostitvi je podlaga za zgore opisano zaporniško mentaliteto, kjer naj bi zapornik plačeval za grehe s tem, da se dolgo časa grozno počuti. Krivda je lahko sredstvo za vračanje v varnost otroštva, varno obdobje, ko so drugi sprejemali odločitve in skrbeli za vas. Namesto, da bi v sedanjosti vzeli vajeti v svoje roke, se zanašate na vrednote drugih iz vaše preteklosti in korist je spet ta, da vam ni treba upravljati z lastnim življenjem. Krivda je koristna metoda za prenašanje odgovornosti za svoje ravnanje na ramena drugih.
In tako naprej. Torej ste se prepoznali, kje v občutkih krivde. Zdaj je čas, da sledite svojim srcem, svojemu srcu, da sledite svojim sanjam, da se uresničujete in pustite krivdo v preteklosti. Ne zapravljajte več teh dragocenih trenutkov zdaj. Lep, čudovit, izjemen dan. Sledite svojemu srcu, kot bi rekel Joseph Campbell. Sledite svojemu sijaju. Delajte še več tega, kar vas res veseli. In res izražajte to lepoto in srčnost v sebi tudi navzven. Lep, čudovit, izjemen dan, poslušajte svoje srce, adijo, čau.